V založbi Sanje imamo veliko dobrih knjig. Novih, pa tudi starih. Ampak knjig se ne sprašuje po letih. Sanje bomo tudi letos prisotne na knjižnem sejmu na gospodarskem razstavišču od 21. do 26. novembra. Tam bo na veliko, na novo zasijala zvezda Nikole Tesle, in sicer z biografijo Marka J. Seiferja, ki jo bomo objavili v slovenščini prvič, kaj pa da. Če še niste vstopili v zapleteni svet visokih financ romana Trust Hernana Diaza, potem ne vem, kaj še čakate. Ta naložba ni niti najmanj tvegana, roman pa je sijajen. Aha. Naša zbirka Iskra, tule je Nazor, ki je šel že spomladi, dobiva bratce in sestrice in kmalu se bo razbohotila številnimi novimi knjigami. V naslednjih dneh lahko pričakujemo pridigo oziroma navodilo Farerjem Martina Lutra, ki ga je prevedel in spremno besedo napisal dr. Božidar Debenjak. Če mislite, da besedilo iz 16. stoletja ni aktualno, ga preverite, preden boste izrekli kakšno tako sodbo. Marjan Tomšič je čudovit pisatelj, njegove fantastične zgodbe, ki so izšle nekje sredi prejšnjega stoletja oziroma tam v 70-ih letih, pa skoraj da pozabljene. No, mi smo jih obudili iz pozabe in izbrali smo jih nekaj, ki bodo izšle v zbirki Iskra pod naslovom Srečanje. Marjanu Tomšiču se bomo poklonili tudi na sejmu. In še ena stvar je, ki bo izšla kot ponatis, oziroma je izšla kot ponatis, Litanije za mir Neže Maurer. Drobna, a pomembna pesniška zbirka, krik, ki je še kako potreben v času, ko imajo eni vsega preveč, na drugi strani pa nedonošenčki v Gazi umirajo, zato ker bolnišnica nima elektrike. Naši otroci so še vedno na toplem in suhem, vsaj večina, in od knjig za otroke seveda še enkrat poudarjamo, da je deklica z vžigalicami, ki jo je ilustrirala Polona Lovšin, izjemna in čudovita, čeprav žalostna. Manj žalostni pa sta tile dve zgodbi, oziroma sploh nista žalostni, ampak sta veseli. Ena se imenuje Vesel sem, da si srečna, druga pa Starka. Čudovite, mehke ilustracije je narisala iranska slikarka in umetnica Nahid Kazemi. Tako. Se vidimo na sejmu.